Любители казанства, пред нами третья точка, Дирко Лютомеро, покровитель Карба МГЕ, автоштарт за 4-летне лютомерское и славянское касаче на проги дужины 2100 метров. Всех 7 удалеженцев, туди удалеженцев 21-го славянского касачского дербия, ки е бил у Любляни 4 септембра. Поглеймо штартне позиции 1 Йоли Гео, 2 икона, 3 Нейша Гил, 4 Даймонд МС, 5 Акригер, 6 Ламерал и 7 Хения Витта. Tudi to pot z damo predstavnico Maksimiljana Marinšek za Henja Vito pod štartno številko 7. Štart je dan, kdo je najbolje poštartal, Mirko Gregor z Nejša Gil na notranji strani Joli in tu je tudi Diamond MS, Akrigert na četrti poziciji in Ikona ima težave, tam nekaj galopa, Lameral po zunanji strani je ušel, Henja Vita priključuje glavnini, v vodstvo pa Joli GJ z Romanom Jerovškom. Zmagovalka letošnjega kasaškega derbija, ko je iztekla tudi izvrsten kilometrski čas 1.18.6. Številka 2, ikona, diskvalifikacija. Ikona, diskvalifikacija. Mi pa pogledamo na hipodromsko stezo. Joli Gjoje z Romanom Jeroškom v vodstvu, na drugem mestu Nejša Gil z Mirkom Gregorcem. Sami izvrstni konji, potem je Diamond MS tam, Lamiral in nekako zaključuje karavano, seveda še vmes tudi Henja Vita, zaključuje pa Akrigert, ob tem, da je že diskvalifikacijo doživela ikona pod štartno številko 2. Ali so kakšne spremembe? Za enkrat ni videti, mirno vse v polju, še vedno Joli Gjoje z Romanom Jeroškom vodi tole dirko. Bomo videli, kakšen kilometrski čas, takole na oko nekako zavajajoči, povsem miren tempo, ampak ne gre tako. 1.24.6, ikona pod štartno številko 2, diskvalifikacija. Ikona in Miha Jan, diskvalifikacija. Torej se morata omakniti povsem na začelje te dirke. Ikona in Miha Jan, diskvalifikacija. Joli Gjoje pa še zmeraj v vodstvu, Nejša Gil na drugej poziciji, ikona mora ven, diskvalificirana je, v ozadju Diamond MS drži tisto tretjo pozicijo, če izamemo ikono. 1.24, prvi kilometer, prava uspavanka za to kategorijo derbistov letošnjih, no sedaj so spustili konje in pognali, nihče ni hotel na čelo. Roman pa je z Joli čakal na pravi trenutek in sedaj vodi še naprej dirko, na drugem mestu Nejša Gil. Po zunanji strani pa Diamond MS, že napada glavnino Lameral na četrtem mestu, odlično v ozadju se trudita Henja Vita in Akrigert. Bomo videli, kakšno bo vzdušje v ciljno ravnino. Joli Gjoje kot prva v ciljno ravnino, vodi Nejša Gil v ozadju in Diamond MS, to so tisti trije, ki se borijo za zmago, Joli Gjoje pa prepričljivo dobiva tudi tole dirko. Z Romanom Jeroškom zmaga, kdo bo drugi? Lamiral! Lamiral pred Diamondom MS, Nejša Gil je popolnoma potem v cilj popustila.